Lepo zdrav sem skupaj in dobrodošli na Sport klubu. Tokratna naša nogometna oddaja je nekoliko drugačna, namreč ustvarili jo bomo popolnoma na terenu in to ne ravno blizu Slovenije. V Katarju smo, kjer je slovenska nogometna reprezentanca in kjer se naši fantje trudijo, da se stavijo dobro formo, dobro formacijo za tekme, ki sledijo v juniju. To bodo seveda štiri pomembne tekme za Slovenijo. Definitivno pa dobrodošli ob ogledu današnje oddaje. Teme oddaje pa so. Dejan. Ja, dobro večer, seveda tudi z moje strani, čeprav tu v tem trenutku še ni večer, pri nas pa seveda. Govorili bomo s selektorjem slovenske reprezentance Matjažem Kekom, ki bo seveda ocenil tisto, kar se je dogajalo na tekmi s Hrvaško in nam seveda povedal, kako bo Slovenija igrala proti Katarju v torek ob 19.30 po našem času. Govorili smo tudi s direktorjem reprezentanc Miranom Pavlinom, ocenil je tudi delo ostalih naših reprezentančnih selekcij, ki so na mednarodnem prizorišču tudi zelo uspešne. Miha pa se bo v zaključku oddaje pogovoril s soimenjakom Miho Zajcem. Ja, Miha, drži. Vsem Miha. Miha, vsem Miha. Definitivno bomo pripravili nekaj zelo zanimivega, zato ostanite z nami. In še enkrat dobrodošli v oddaji Pod prečko. Že čez nekaj trenutkov pa pogovor s selektorjem Matjažem Kekom. Tako, zdaj pa, kot smo obljubili v našem prvem delu oddaje Pod prečko, selektor slovenske reprezentance Matjaž Kek. Matjaž, dobrodošli drugič Pod prečko, tokrat sicer v popolnoma drugačnem okolju, malce vroče, malce tudi pihlja, tako da bo verjetno že zdržala. Niso pa sinoči zdržali naši sosedi Hrvate. V 92. minuti je Slovenija prišla do izenačenja. Bolj kot rezultat me zanima, kakšne odgovore ste dobili na tej tekmi, kaj vse ste videli jasno z vidika slovenske reprezentance? Vse sem že nekaj takoj po tekmi včeraj dejal. Vseeno je dobro, da ne izgubiš takšno tekmo. Nasprotnik boljši, kvalitetnejši, z več priložnostmi, ampak kar se tiče nekega pristopa, pa to preveč respekta, preveč nekega spoštovanja v prvem polčasu, ko smo absolutno slabo stali na sredini, mimo dogovora, je bilo preveč prostora, tistega medprostora, ki so ga seveda igralci, kot jih imajo Hrvati, z lahkoto izkoristili. Potem v drugem polčasu so se nekatere stvari popravile. Seveda smo s tem, ko smo stopili više, tudi odprli več prostora, zaradi tega tudi mogoče malo več priložnosti, kar se tiče Hrvaške. Ampak izenačenje iz neke naše volje, naše nekega hotenja, da nismo se predali do konca in na koncu točka je dobra kot rezultat. Igrali smo z popolnoma novim sistemom, nekateri novi debitanti in to je tisto, kar mene najbolj zanimalo v tej tekmi. Z nekaterimi stvari sem zadovoljen, nekatere stvari pa absolutno mora biti kvalitetnejše, boljše, predvsem, kar se tiče igre naprej, ampak da bomo pa zdaj s Hrvati v posesti žoge ali pa v priložnostih enaki v novi postavitvi z novimi igralci, to je bilo malo preveč za pričakovati. Tako da tekma je sigurno dosegla svoj namen po nekaj dneh treninga, druženja tukaj v Dohi, ena prava tekma proti nasprotniku, ki je eden izmed udeležencev svetovnega prvenstva. Jasno, svetovna podprvakinja, je bil to glavni razlog, da ste igrali s tremi zadaj ali vendar le to poizkus uigravanja nekih kombinacij za nadaljevanje, recimo za Ligo narodov, za določeno prilagajanje občasno tudi nasprotnikov? Ja, enostavno smo bili v teh dveh letih, treh preveč že predvidljivi. Vsi gledajo, vsi analizirajo. Ponudila se je priložnost z nekaterimi novimi imeni, da karakteristike igralcev, kvaliteta igralcev, enostavno te sili na neko drugačno razmišljanje in predvsem večji del prvega polčasa tja do gola je to na momente delovalo dobro. Delovalo je dobro, ampak potem tisti moment, ko smo imeli žogo, tisto je pa seveda še za doreč. Predvsem štirje vezni v tej postavitvi za tremi branilci morajo več igrati in več sodelovati v sami igri, biti bliže napadalcu, tudi ni bilo dobro. Tako je, ko smo seveda, potem, ko smo nekje, kot sem že včeraj povedal,
seveda predvidevali, da bodo menjali oni, da jim bo padel mogoče mala tista kreacija, da bodo šli bolj tudi oni bolj na moč. Smo mi z nekimi igralci, ki jim je bliže ofenzivejši del igre kot pa defenziva, stopili više in tako se je nekaj poznalo. Prišli smo do nekih situacij, prekinitev, na koncu prišli do gola, ampak pogled za temi tremi je že usmerjen proti Ligi narodov. Matjaž, v teh trenutkih, ko ni Josipa Iličiča, vsi nekako iščemo nekega novega fantazista, nekoga, ki bi imel nekaj več pri izgradni akciji, ne nazadnje tudi pri zaključkih. Jasno, da vsi skupaj veliko pričakujemo, glede na formo iz kluba pri Fenerbahče od Mihe Zajca. Vi ste se malce pošalili na novinarski konferenci že pred tekmo, da zdaj zares igra, da ne nastopa več. Kje ste na tej tekmi videli njegovo igro, je šlo bolj za nastop ali je vendarle odigral v skladu s tistim, kar ste pričakovali? Ne, saj poimensko zdaj jaz ne bom tukaj kaj dosti razpravljal. On je bil eden izmed teh štirih veznih. Ne? In tukaj to sodelovanje oziroma to prelivanje je bilo, ni bilo dobro, to je bilo slabo. Dosti krat sta in Zajc in Lovrič ostala v medprostoru, potem kot Zarja Kurtič pa Adam Čeri nista imela igralca. In tukaj to sodelovanje, to nadomeščanje, varovanje ni bilo dobro. To ni bilo dobro in zdaj takoj seveda razmišljanje ali štiri vezne ali mogoče ofenzivne še na ravnane igralce, pa mogoče Zajc tam na tistem mestu, ko je igral Fenerbahče. Ravno zaradi tega so te tekme, zaradi tega so treningi, da dobiš pravo informacijo, ki jo lahko potem uporabiš, ampak nesporno je, da Miha za svojo formo, z igralnimi minutami je v dobrem ritmu, ampak se pravim, pokazati zdaj s prstom oziroma govoriti o enem igralcu ne je bilo dobro, ker cela linija ni delovala dobro. No, sej ni naš namen posebej govoriti o posameznikih igralcih, ampak neke specifike so, zaradi katerih seveda povprašamo tudi o posameznikih, recimo mimo debitanta včeraj Davida Brekala, ne moremo, pustimo zdaj tisto napako, ki se je prikradla, verjetno mu bo ta izkušnja prišla še kako prav, ampak ste zdaj z njim na tej tekmi zadovoljni, je z njim Slovenija dobila dodatno širino, recimo pri izbiri branilcev. Ja, in on in Sikošek sta na koncu padla noter, da mogoče niti sama nista pričakovala, ampak meni ravno to me je zanimala. Nova postavitev, neki novi igralci, neka nova energija, neka nova dinamika, napake, individualne napake me sploh ne zanimajo, ker to na koncu koncu se ti lahko zgodi zaradi različnih vzrokov. Tudi nasprotnik je zelo agresivno napadal, tako kot so zbili žogo in tam, če nimaš neke mirnosti, če nimaš mogoče tudi neko izkušnjo, potem pač malo teže reagiraš. Zadovoljen sem, ker kako sem se odzvala, tudi emocija, želja in vse to skupaj. Ni pa bilo lahko igrati proti tako kvalitetnim nasprotnikom, predvsem pa v tistih medprostorih, ko se je pojavljal Kramarič, tam je bilo nekajkrat kar zelo, zelo nevarno, ampak se pravim, to je zopet potem linija in branilec in krilni in vezni igralec. To sodelovanje mora biti boljše. Velikokrat smo že v oddaji pod prečko izpostavljali, kako pomembno je, da koristite tudi igralce iz slovenske lige, da začutijo, da se vendarle tudi iz domačega okolja da priti na to veliko mednarodno sceno. Zdaj tu imate med debitanti tudi Tomija Horvata. Kakšni so načrti z njim, recimo za drugo tekmo s Katarjem? Ja, sej, govorimo o tem, da ni to zdaj zaradi tega, da bi jaz zadovoljil, pač, da nehate mediji spraševati, zakaj ni z naše lige nič. Vse je že tudi v preteklosti, je bilo kar nekaj tega, pa še Max Barišič bi moral biti zraven, ampak Sikošek je včeraj pokazal. Ko si na nekem nivoju, ko igraš na nekem nivoju, ko igraš tudi Kubo dobro, potem, če si v glavi vrel, če si motiviran, potem lahko igraš tudi na najvišjem možnem nivoju. Tomi Horvat igra v konstanti dobro v Muri že nekaj časa in minutaža ga čaka v naslednjih tekmah. Tudi on je eden izmed tistih, ki za svojo dinamiko, za svojo hitrostjo, ki pa zdaj, ko malo razmišljam, nam manjka tiste internacionalne hitrosti, brzine, da bo se mogoče lažje v nogometnem žargonu razumela. To nam manjka. On je pa eden izmed teh igralcev, ki nam to lahko prinese.
Zdaj, veliko ne bova govorila o tistih, ki jih ni, ampak nekako po formi v zadnjem obdobju je bil Haris Vučkić eden od tistih, za katerega so mnogi morda pričakovali, da se bo znašel na seznamu. Je kakšen poseben razlog, da ga ni zraven? Ja, igralna mesta, ki so, so popolnjena že z nekaterimi ofenzivnimi igralci, ki smo jih poskusili, pa še ena lažja poškodba ga je na koncu oddaljila. Tudi neki mlajši igralci so, Haris je že v nekaterih letih, ampak če bo nadaljeval tako, kot je v Reki zdaj začel s pomladi, pa veste, da kar se tam dol tiče, poznam vse in vem dobro, zakaj gre, potem ne vidim razloga, da se ne bi vrnil v reprezentanco. Se pravim, v tem ta ofenzivni del moramo boljše izkoristiti. In Celar, in Šeško, in Šforar, in Zahovič. Vse to so igralci, Beni Verbič, ki naprej lahko dajo več, znajo igrati in tu moramo kvalitetne povezati, ker določenih zadeva smo včeraj v bloku ostali dobro. Zelo je bilo to plitko, zelo so bile te linije oske in tudi Hrvati na koncu niso kar brez veze igrali okoli cone. To je bil naš način razmišljanja, da jih prisilimo v to. Ampak potem, ko se dobi žoga, zdaj nimamo dati Josipu Iličiću in zaradi tega je to mogoče tudi dobro, da se ostali igralci prevzamejo odgovornost. Tako da, kot ste že vprašali za Harisa, še je nekaj teh imen, ne, ki tu krožijo. Mi pa govorimo o junijskih štirih tekmah. To je pravzaprav neverjetno, kako bo to potrebno in modro rotirati in imeti dovolj širok kader, pa še konec prvenstva v pokalu in vse skupaj bo. Tako da bo zelo interesantno. Jaz sem pa rekel še enkrat, Slovenija v tem momentu si ne sme dovoliti, da izpusti iz radarja katerega koli igralca. Tudi, če je to Kevin Campbell, če je to kdorkoli drug, ampak seveda ta mora želeti igrati za reprezentanco. Mi smo se zdaj že navadili, da vi skrbite tudi za te fante, ki morda v določeni akciji niso zraven, imajo kakšne takšne ali drugačne težave. Zdaj prebrali smo v slovenskem časniku ekipi, da ste se pogovarjali z Josipom Iličićem kar precej, kakšno je trenutno njegovo stanje, kaj nam v bistvu lahko razkrijete in koliko realno je, da bi se recimo priključil junija za to Ligo narodov. Zdaj seveda gre to za pogovor med selektorjem sicer in igralcem na eni strani, drugo pa tudi med dvema, ki se že nekaj časa poznata, ki sodelujeta. Ravno vse za medije ni, ampak že mogoče moja beseda, da mi je zvenel dobro, da je bilo ok, da je, se zaveda situacijo, v kateri je, sem jaz bil zelo, zelo zadovoljen. Niti v enem momentu ni zapiral vrate reprezentance. Njegova razmišljanja so pač zdaj se vrniti v normalni proces treninga, mogoče z neko minutažo in potem bo dosti lažje vse skupaj odločiti se. Je pa seveda signal nogometne zveze, selektorja, ta, da Josip Iličić so vrata odprta, tako kot vsakemu ostalemu. Seveda, ko prije na nek nivo, da lahko pomaga reprezentance, pogovarjal sem se tudi z Maksom Barišićem, čaka ga težka življenjska preizkušnja. Sicer zadnja informacija je bila, da bo z artroskopijo preverili, kako je res to težka poškodba kolenskih vezi, ampak sam sem to doživel, vem, kako je, ko se ti zgodi v nekem dobri situaciji, da je možen tudi kakšen transfer, da je možen korak naprej, da se odpira reprezentanca. Nažalost, življenje je mnogokrat pri naših športnikih tudi temna plat, ampak jaz sem pripričan tudi, koliko je sam Max povedal, da se zaveda situacija in da je pripravljen skozi rehabilitacijo biti še boljši. Selektor, kaj pa Jakob Bijol, včeraj je zabil svoj prvi gol na 26. tekmi za slovensko reprezentanco. Koliko je zdaj to v psihološkem smislu, glede na to, da vemo, odkot je prišel na reprezentančni zbor, koliko je zdaj to pomembno tudi v psihološkem smislu? Ja, jaz mislim, da če se naj komu zgodi debitanski gol, potem je to Jaka, mogoče še Beni, Verbi zraven. Zopet po eni strani šport, ne, tako kot prej pri Josipu, po drugi strani pa življenje. Življenje, ki piše svoje zgodbe, življenje, ki nas zdaj že nekaj časa ravno ne mazi in COVID, pa zdaj ta vojna in vse to skupaj. Ampak tudi v sami igri, razen mogoče dve, treh stvareh, ki si jih proti takim ekipam, kot je Hrvaška, proti takšnim igralcem, ne sme
smeš dovoliti. Je bilo kot centralni vrlinec na enem dobrem nivoju, igra tudi na tem mestu v CSKA-ju in jaz samo upam, da bo nadaljeval, seveda, da bo lahko nadaljeval tudi on bolj sproščeno. Že samo vprašanje včeraj na novinarski konferenci so dala odgovor, kaj misli in v kakšnem stanju je. Niso to enostavne zadeve in to je treba spoštovati in če se le da pomagati. Ko ste sicer zadovoljni s pogoji dela tu in z dejstvom, da sta nasprotnici Hrvaška in zdaj v torek še Katar? Ja, jaz sem gledal včeraj, potem po naši tekmi še Katar. Ne. Jaz sem že dejal, vidi se, da ne nameravajo biti samo dobri organizatori tega svetovnega prvenstva, da to je ekipa, ki ima res dobre posameznike, igrajo, imajo španskega selektorja in tako se vidi neka filozofija, ki je dobra, premagali so popolnoma zasluženo Bolgare. Pogoji so pa takšni, kot morajo biti za A reprezentanco, takšne pogoje, kot imamo pri nas na Brdu in mislim, da že do zdaj, kar se koli dogajalo, je sama akcija dosegla svoj namen. Jaz upam, da bodo še nekatere minute nekih novih igralcev razširilo možnost odločanja v junijskem terminu, tako da vse skupaj je bilo in načrtovano in pripravljeno in zdaj se izpeljuje na nivoju, ki si ga reprezentanca zasluži. Zdaj večina tistih, ki smo tukaj, si je seveda ogledala včeraj tudi tekmo s Katarjem. Jasno je, da tale pogovor opravljava dan po tekmi, torej dva dneva pred tekmo s Katarjem. Moč je bilo videti, da gre za resnično precej močnejšo reprezentanco, kot si marsikdo misli. Ne nazadnje je Katar na zadnji tekmi Slovenijo tudi premagal. V nobenem primeru verjetno ne gre za reprezentanco, ki bi jo bilo moč, ki bi jo lahko podcenjevali tako ali tako nobenega, ampak boste šli v tej tekmi v precejšnjo rotacijo, precej spremenili ali boste to okostje vendar izkušali zadržati že to, kar je bilo proti Hrvaški? Ja, zdaj vsak od nas selektor ima nek svoj način razmišljanja. Ne. Jaz zdaj, lahko spremljate Dalič, najavlja že, da bo vse zamenjal, da bo vse zarotiral. Jaz bom razmišljal v skladu z junijskimi tekmami in absolutno seveda nekatere stvari zamenjal. Tudi izbor bo zdaj nekoliko lažji. Stojanovič se vrača po tej bolezni in bo verjetno že na razpolago dalj časa. Tudi nekateri igralci, tudi Verbič se zdaj živili, da en teden v nekem treningu. Tako da bomo zadevo prilagodili naši situaciji. Potem bomo gledali pa tudi nasprotni, ampak se pravzaprav ste že vse povedali. Ne. Em so pred nami na svetovni jakostni lestvici, em mi so zgubili že nekaj časa, tako da razmisliti oziroma govoriti o nekih egzotih je silno, silno pocenjujoče za državo, ki ogromno vlaga, ki ima vse pogoje in ki igra dober nogomet tudi v svojem kontinentu, dosegajo dobre rezultate. Včeraj pa ste se lahko sami prepričali, da je to kvalitetna ekipa. Mislim, da pravšna zopet za v treh dneh za drugo tekmo. Rekel sem pa včeraj na tiskovni konferenci, pravzaprav, da po mojem nas čaka težja tekma, kot je bila proti Hrvaški. Tu se bo pa tudi videlo malo ta miselnost oziroma karakter priprave, hitre priprave na novega nasprotnika, novo tekmo, nova izhodišča, nove izkušnje, ki jih lahko dobiš s takšnim igranjem. Je pa seveda zopet posebna draž vsega igrati na tem stadionu. Ne, videli ste, kakšen komfort je to, kakšna kvaliteta igralne površine, pravzaprav vrhunsko in jaz upam, da je to dovolj velik motiv, da bomo zdaj dobro. Selektor, tu vas je na enem izmed treningov obiskal sam predsednik države, ampak kolikor vem, sicer bolj v šali kot zares, niste bili ravno najbolj navdušeni nad barvo njegove obutve. Jaz nasploh nisem navdušen, ampak vse je ravno ta šport, ki nosi vedno nek pritisk, neko odgovornost, vse to skupaj, mora biti prepleten tudi z kakšno šalo, z nekaj, kar malo sporosti. Zdaj, ravno priti z zelenimi copati, mogoče ni bilo najprimernejše, ampak jasno, da vsak obisk ljudi iz Slovenije
je, smo veseli, tudi nekaj naših ljudi je bilo včeraj na tekmi, iskali so karte. Predsednik je že enkrat zelo tesno sodeloval z nogometaši, počasi se jim izteka ta mandat, ampak prišel je v bistvu bolj kot človek, ki ima rad šport. Fantje so se odzvali tako, kot se treba, v bistvu pa je bil najpomembnejši tisti dan vseeno trening. Ne? In barva pa kot barva, ne se veste, včasih še vedno nekdo pozabi, da prihajam z Maribor. Ne, se o Mariboru in vsem dogajanjem v zadnjem času, tudi to bi se rad pogovoril malce z vami, ampak najprej me zanima, če ostaneva za trenutek pri zeleni barvi, pa naj vam bo všeč ali ne, ampak Olimpija ima seveda novega trenerja, Roberta Prosinečkega, kaj bo to prineslo za slovenski nogomet, za slovensko ligo? Ja, zdaj, jaz upam, da dobro, ker dejansko slovenski nogomet potrebuje močno Olimpijo in močno Maribor. Zdaj, ko je tu še Mura, ko je Koper, ko so tu nekje konstanta Domžale, ko Celje pelje neko svojo pot, samo močnejša liga, zanimivejša liga, liga, ki bo postregla z dobrimi tekmami, ki bo omogočila mladim igralcem minutažo in ne samo gledati proti cenenim tujcem, pa nima proti njim nič, ker sem sam zadosti bil v tujini. Samo to lahko pripelje dober rezultat tudi za mlajše selekcije in na koncu tudi za A selekcijo. Vsi ti igralci, ki so tukaj, oziroma 99% jih je skozi naše selekcije, naše klube prišlo do reprezentance. Ime kot je Robert Prosinečki pa nosi še nekaj več. To so imena, ki nosijo neko avtoriteto, ki nosijo neko zanimanje, ki nosijo neko nogometno poslanstvo, izkušnjo in pa znanje. O trenerjih, o svojih prijateljih je zelo težko meni govoriti. Vsak ima svojo pot, vsak išče svoj način treninga, ampak sigurno vsi tisti, ki jim je zelena barva, kar se tiče dresa Olimpije pri srcu, ne morejo biti zadovoljni s tem, kar se je dogajalo v tem delu. Ambicije so normalno velike in če se bo potrdila ambicija Olimpije z privatnimi vlagatelji, potem bo tega več in samo to lahko dvigne tudi na koncu možnost, da bodo prišli v Slovenijo igrati boljši igralci. Tako da jaz mislim, da je poteza dobra in seveda je pa zdaj treba tudi razumeti, da čez noč se ne da nič narediti. Ne. Ena pot, ki jaz upam, da bo dala rezultate v tem, da bo prvenstvo zanimivo, da se bo do konca iskalo prvaka, čeprav upam, da bo Maribor, in s tem se bo dvignila tudi kvaliteta. Samo pri Hrvati, če pogledate, zdaj, ko je ta liga napeta, ko so pravzaprav štiri klubi, ki se lahko borijo za prvaka, to je dvignilo kvaliteto neverjetno. Prihajajo igralci Serie A, Kalinić v Split, Livaja, kot vidite, vse to skupaj Livako, da v Dinamo ne govorim, Rijeka ima svoj način razmišljanja, pa zdaj Velkovski igral v makedonski reprezentanci vrgo ven Italijo. Mi moramo tudi skozi ligo poskušati dati možnosti, da se poveča kvaliteta. Kvaliteta za boljšimi igralci, za boljšimi trenerji, zato pa rabiš v določenem momentu tudi denar. Tako da jaz upam, se pravim, jaz vidim v tem samo dobro. Pa ne zaradi tega, da bi zemel karkoli proti Skenderju, niti nisem pogledal, kako dela, ampak to, kar je Prosinečki dejal, mislim, da sem prebral v nekih medijih. Smo trenerji, ki smo že bili odpuščeni, ne, in so trenerji, oziroma smo trenerji, ki še bomo odpuščeni. Tako da, to je nogometna filozofija, ampak imena Prosinečki, Zahovič, Pavlin, pa da ne naštevam še dalje, ne, vse za skupaj. To je lahko samo dobro za slovenske nogomete. Da, vi ste tesno povezani s Hrvaško, tako ali drugače, veliko časa tudi preživite tam, ne nazadnje ste nogometno pustili res velik pečat, tudi tu je bilo v pogovorih s hrvaškimi mediji slišati, kako zelo vas cenijo, ampak koliko so vas pa zdaj spraševali potem, kaj menite o prestopu Prosinečkega v Olimpijo, je bilo kaj vprašanje? Ne, direktno na njegovo ime ne. Jasno je, da se pač, glede na to, da smo dolgo sodelovali, nekje pojavljajo vedno za kakšnimi vprašanji. Predvsem mi zdaj zanima, seveda, kako se bo končalo hrvaško prvenstvo. Tako in tako pa ne rad govorim o svojih stanovskih kolegih. Mislim, da to tudi ni prav. Se pravim, ogromno je tega, teh komentarjev in analiz raznih
raznih strokovnjakov, takšnih in drugačnih, tako da jaz imam preveč sam s sabo dela, da bi, da bi to na dolgo in široko razlagal. Še enkrat pa obdarjam, zdi se mi pa, da so takšna imena, kot je Robert Procenečki, takšna karizma, izkušnje in pa znanje, ki jih je že dokazal, da so potrebni slovenskom nogometu. Prej ste se malce že dotaknili vrha slovenskega klubskega nogometa, izrazili upanje, da bo Maribor prvak, 3 točke prednosti ima pred Koprom. Olimpija je tudi še vedno dokaj blizu, približuje se Mura, vidite zdaj tu četvero boju, boju za naslov. Ja, eno je zdaj selektor, drugo je pa zdaj nekdo, ki stanuje 2 ulici od Ljudskega vrta in ki je pravzaprav se rodil v Ljudskem vrtu. Mislim, da je to legitimno in jaz tega ne skrivam, ravno zaradi tega sem že mnogokrat povedal, zakaj ne Olimpija in zakaj Maribor, to je samo spoštovanje do nasprotnika in to, kar ste vprašali, v tej smeri bi moralo ravno iti. Ne. Močno Olimpija, močno Maribor kot neke perjanice in potem ti klubi, ki so na svoj način za svojo potjo pride do uspeha. Mura, v enem momentu Koper, Domžale, mogoče, ki morajo biti malo bolj željne top rezultata zopet. Celje, ki sicer z Simonom Rožmanom zdaj začne zopet eno svojo zgodbo, ampak tu se bo hitro začel iskati rezultat, ne? Kljub številnim mladim igralcem, številni perspektivi. Tako da, liga je takšna, da ne moreš biti siguren, da greš v Sežano ali proti Radoljem po sigurne točke. To je že dobro. Moramo dvigniti tudi nivo pogojev za igranje, igralne površine. Enostavno brez tega tudi, kar se tiče treningov, so trenerji obsojeni na improvizacijo, to pa v enem momentu ti lahko pride prav, v drugem momentu na daljši časovni rok je to pogubno. Seveda, merilo nekje je tudi število gledalcev. Medijsko je to tudi z vašo oddajo zdaj še boljše pokrito in tudi to je nekaj, kar zaključuje eno celoto. Seveda šteje se potem vse skupaj v Evropi, oziroma šteje se višina transferjev teh mladih igralcev, ki prihajajo skozi sito slovenske lige in slovenskih mlajših selekcij. Tako da naša liga, ne smemo biti tukaj, zdaj, ker je pač naša, pa nekatere od nekaterih stvarih ne govoriti. Mora se govoriti, mora se komunicirati, mora se iskati pot, da se bo prišlo do več finančnih sredstev, potem bo lažje vse skupaj živeti, po drugi strani pa tudi tako, zdaj samo pričakovati od nekoga, da ti bo nekdo nekaj prinesel, to je tudi težko. Ne? Danes seveda v tem norem času so številke, ki dobivajo klubi za te mlade igralce, ki po mojem še vedno prehitro odhajajo v tujino, ker slovenska liga je razvojna liga in tudi zdaj na rezultatu naše U19 selekcije se dobro vidi, da smo tu konkurenčni, da pa potem prihajamo v nekatere probleme. Sprememba tekmovalnega sistema v mladinski ligi izredno, kar se mene tiče, dobrodošla in pravilna in zdaj seveda pa tudi s pomočjo nogometne zveze, ampak ne samo odvisno od nogometne zveze, pa ne zato, ker delam na nogometni zvezi, ti klubi morajo stremeti k temu, da in izboljšajo pogoje, več razumevanje v lokalnem okolju in potem bomo videli tekme, ki smo jih v naši ligi že videli. Niso to slabe tekme, to so kvalitetne tekme, tudi spektakularne, z dosti goli, vse. Seveda so pa nekatere tekme, ki so pač takšne kot so, ki so kvalitetno nizko, ampak najprej moraš imeti ustvarjene pogoje, potem zahtevaj nekaj brez trening površin, brez kvalitetnega kadra, željnega kadra, potem težko. Samo z nekimi tujci, ki pridejo sem toliko, da preživijo. To meni ni všeč. Ampak se pravi, odgovornost me odločitve so na ljudeh, ki vodijo posamezne klube. Prvenstvo pa upam, da bo zanimivo do konca. Ne smemo pozabiti tudi pokal. Tudi to je nekaj, kar nosi trofeja. In danes se trofeje iščejo, danes so rezultati tisti, ki ti dajo neko veljavo. Gospod selektor, nikoli niste bežali od vprašanj tudi tistih, ki so mogoče manj prijetna. Verjamem, da naslednje za vas ni najbolj prijetno, ampak tole dogajanje med Mariborom in nogometno zvezo Slovenije v zadnjem obdobju, tu me zanima, kakšno je vaše mnenje, kakšno je vaše stališče, se bo stvar tu hitreje nekako razvila v pozitivno smer, kot morda trenutno kaže. Jasno je, da so za vse te stvari določeni zakoni napisani, ve se, na kak način se je treba reagirati.
brez razumevanja, brez oboje stranske komunikacije je zelo težko razmišljati o tem, da bi bilo to sodelovanje na nekem primernem nivoju. Par dni kasneje se je v Bohumu zgodila zelo podobna situacija in zelo konkretni so bili tam in, eni, in ena stran in druga stran. Ne? Tako da seveda te zadeve ne sodijo. To, da se razumemo, če pade stranski sodnik dol, ne sodi. Ve se, kakšna je publika, kaj pomeni v Mariboru nogomet, kaj pomeni klub in vse to skupaj. Moja želja in želja tudi fanta je seveda, da bi, reprezentanca igrala v Mariboru tudi katero tekmo. Tako da jaz upam, da bo ta komunikacija kvalitetnejša, predvsem pa, da bo več in še boljše navijanje, še več gledalcev in manj ekscesov. Vedno se nekaj dogaja. Jaz sem vedno rekel, jaz sem za to, da se kaj zakadi, da kaj poči, potem je to nogomet, potem je to spektakl, potem je to dogodek. Ampak zelo tanka je tukaj seveda črta od ekscesa do tega navijanja, pravega navijanja. Tako da komunikacija mora biti predvsem iskrena in dobra namerna, ne pa zla namerna. V vsem se ne sme videti takoj, da nekdo nekomu hoče nekaj slabega. In vse te zadeve po eni strani daje nogometu neko draž. Sej, bolj ali manj se govori o tistem, kar je nekdo naredil, narekovali, da rečem kakšno neumno se kakoli. Ampak jaz bi raje, da se midva pogovarjava o kvalitetnem nogometu, o mojih napakah, kar jaz moram narediti boljše, kar mora reprezentanca narediti boljše, da se dobro pripravimo. Kot pa, ampak kot se že rekli, zakaj bi pa bežali od takih vprašanj, zakaj pa ne bi povedali tisto, kaj misliš. Sej, ni rečeno, da imam jaz prav, ni rečeno, da jaz prav razmišljam. Povem pa svoje mnenje. Zame je komunikacija, oboje stranska, še vedno prvo in osnovno temeljno načelo, od katerega moramo i dalje, ko govorimo o kvaliteti, ko govorimo o kaznih, ko govorimo o izboljšanju lige, pogojih, sodelovanje z mediji in delanju nogometa kot prepoznavnejše. Kak dalje smo bili pa v Sloveniji, tudi v fuzbalu, ni treba zdaj samo o planici govoriti, naj se govori tudi o nogometu, pa res vse kompliment in velike, velike čestitke vsem ostalim slovenskim športnikom. Za konec tega najinega pogovora tu v Dohi še beseda dve o mlajših reprezentancah, malce ste se zadeve že dotaknili, zelo kmalu bo o tem spregovoril tudi direktor reprezentanc Miran Pavlin, s katerim smo se pogovarjali tik po koncu tekme v Al Rayyanu. Mlada reprezentanca, zdi se, da bo znova ostala na korak do uvrstitve, do prvenstva. Zdaj nekatere mlajše selekcije so celo na pragu uvrstitve na zaključne turnirje. Predvsem pa me zanima ta razvoj igralcev. Kako ste zadovoljni sistematično s tem v Sloveniji? Ja, zdaj se pravim, večina igralcev, ki igra v A-selekciji, so skozi reprezentančne selekcije iz slovenskih klubov začeli to svojo pot. In tukaj, če ni nekega ustavljenega sistema, če ni neke organizacije, težko računaš na kakšen pozitivni rezultat. To, kar se dogaja zdaj reprezentanci U19 z Radosavljevićem, je že znak nekega kontinuiranega dela, nekega sistematičnega dela, nekaj, kar se vidi tudi skozi mladinsko kadetsko ligo na koncu koncev. Dosti teh fantov že trka na vrata prvih moštev in seveda to je pot, to je način, da bomo pa zdaj vsako leto imeli mi dve reprezentance na evropskem prvenstvu. Zame je že na primer uspeh in Elite Run najprej, to je tisti prva stopnja za gledalce mogoče, in potem seveda možnost, da se boriš za evropsko prvenstvo. Kar se tiče mlade reprezentance, zelo nerodna skupina. Zelo nerodna skupina je, v katerih igramo in zopet nekdo misli, ja, Albanija pa Kosovo, to se zgube brez veze, pa to ne. Ne, vse to, vsi ti imajo svoje kvalitete, tudi to, vsi ostali delajo. Mi smo videli pred kratkim v Sloveniji na evropskem prvenstvu za reprezentante do U21 pravzaprav, kje smo v tej relaciji. Tudi tu je nekaj igralcev, ki sigurno so že zanimivi za reprezentantstvo in čisto mogoče, da bo junija že nekdo na spisku. Je pa seveda treba spoštovati in vedeti, da tudi ostali delajo. Ne? Ampak brez sistematičnega, organiziranega delovanja, prehajanja iz selekcije v selekcijo, sodelovanje z direktorjem, med selektorji, brez tega ne gre, brez tega pogoje imamo vrhunski.
tu pogoje in tu je, to je, tako nam pade ta alibi, ja, je bilo slabo igrišče, ne, tu imamo res vrhunsko, to je treba samo izkoristiti, seveda je pa tu dosto odvisno od samih fantov, svet se vrti vedno, vedno hitreje, razmišljanje teh mladih fantov so vedno bolj drugačne, kot je bilo mogoče še pred nekaj časa običajno, tudi to je treba razumeti, ampak interes je pa seveda slovenske reprezentance in pa uspeh slovenskega nogometa. Gospod selektor, hvala lepa za tale pogovor. Vem, da vas fantje že čakajo, zato vas ne bomo več zadrževali. Hvala lepa še enkrat za vse te izčrpne odgovore. Mi pa bomo kmalu nadaljevali z našo oddajo. Kot sem že dejal, smo se pogovarjali z direktorjem reprezentanc Miranom Pavlinom. Miha Penko pa bo v nadaljevanju oddaje gostil še našega reprezentanta Miho Zajca. Torej, lep pozdrav še z travnate površine stadiona Education v Al Rayyanu, ki je za nas, lahko rečemo, srečen stadion, vsaj tako lahko zagotovo trdimo, ko slovenska reprezentanca zabije zadetek v 92. minuti in pride do res uglednega remija na mednarodnem prizorišču proti še vedno aktualni svetovni podprvakini Hrvaški. Z menoj je direktor slovenskih reprezentanc Miran Pavlin. Vsi smo nekako nasmejani po tej tekmi. Miran, kako ste vi videli ta dvoboj na koncu 1-1, kot sem dejal, s podprvakinjo sveta? Ja, čeprav je samo prijateljski obračun, je bilo za nas in tudi za njih verjetno zelo pomemben. Za nas, predvsem za nas, da smo lahko parirali taki veliki reprezentanci, kot je Hrvaška. In prišli do tega neodločnega izida, kar bo fantom dal velik zagon za naprej, za junijski termin, seveda imamo še eno tekmo s Katarjem, ki tudi ne bo enostavna, ampak ta pozitiven rezultat bo sigurno dal velik zagon reprezentanci. In verjetno tudi vsem reprezentancam, tudi tistim mlajšim, ki prihajajo iz ozadja, če greva malce po vrsti, v 21 remi v Prištini, zdaj sledi še tekma v Celju, tudi z neposrednim prenosom na sportklubu z reprezentanco Kosova. Zdaj nič proti nič, to ni bila seveda želja reprezentance, upalo se je na vse tri točke, ampak najpomembneje je, da je Slovenija še vedno vsaj teoretično gledano v igri. Ja, pa predvsem način, kako smo igrali, moramo biti absolutno zadovoljni. Sem govoril tudi s selektorjem, tudi on je zelo zadovoljen s pristopom igralcev, z igro. Nismo dali gola, ampak vseeno imamo domačo tekmo, imamo še dve tekme v Unionu, tako da tudi to 21 je naredila velik napredek. Ne smete pozabiti, da Benjamin bi lahko igral in bi verjeten Mile to prišel zelo prav, predvsem da da kakšen gol za U21. Ampak seveda je on tok delež, da je že prav, da je v A reprezentanci. Prvo 21 smo pa vsem priključili 4-5 18-letnikov, ki bi mogoče lahko igrali za U19, igrajo za U21 in ta preskok včasih kakšna tekma rezultat trpi, ampak delamo vsi skupaj igralce za A reprezentanci. Ja, tu smo videli, recimo Ilenič je začel tekmo za mlado reprezentanco, pa je fant seveda precej mlajši, lahko bi igral tudi za mladinsko izbrano vrsto, tu smo videli Šeška, vendarle se zdaj Slovenija poslužuje tega, da razvija igralce, ne glede na to, v katerem vzrastu lahko igrajo fante tam, kamor spadajo. Absolutno in to selektori res dobro naredijo, da ko začutijo, da je igralec pripravljen za višjo selekcijo oziroma za reprezentanco, ga brez pomislekov pokličejo in ga dajo tudi igrat. Tudi on ste videli Benjamina na delu in je tiste minute, ki je prišel v igro, je izkoristil tako, kot je treba. Greva zdaj še po vrsti niže. Selekcija U18 je odigrala dve prijateljski tekmi, ju dobila. Selekcija U17 pa je celo na pragu uvrstitve že na evropsko prvenstvo. Ena res sijajna zmaga proti Walesu, 5-0, to se redko dogaja na mednarodnih prizoriščih. Pare mi Srbijo, zdaj torej le še korak do evra. Ja, rabijo še točko s Turčijo, seveda bo težka tekma, turška reprezentanca je dobra, sploh v najših selekcijah. Ampak zdaj tako zgleda, ko da govoriva, da je vse super, ampak ta teden je bil res en dober, super teden za slovenski nogomet. In če bo čim več teh tednov, bomo slej ko prej videli tudi ne samo mlajše selekcije na Euro, bomo tudi A selekcijo videli slej ko prej na Euro ali pa na svetovnem prvenstvu. V teh trenutkih, ko opravljava pogovor, sva tik pred tekmo katarske reprezentance z Bolgarijo, ampak Katar bo seveda tudi naslednji nasprotnik
Slovenije danes, ko gledalci to gledajo jutri, torej v torek, mislim, da ob 19.30 po slovenskem času, kakšna so pričakovanja pred to tekmo? Seveda, mi gremo na zmago kot vsako tekmo, ampak zdaj Katarci se pripravljajo za svetovno prvenstvo domače in imajo par igralcev iz Španije, ki so dobili pasport. Tako da so taka čvrsta, zanimiva reprezentanca, ampak za nas bo to res pravi test in ta test, jaz mislim, da ga lahko začnemo zmago. Miran, želim vam, da bi bilo takšnih tednov, kot je ta, čim več želim vam in nam, da bomo vsi skupaj uživali, še naprej pa bomo kmalo uživali tudi Hvala. V pogovoru v našem studiju. Hvala lepa. Hvala vam. No tako, zdaj pa je z mano, kot je Dejan prelej že dejal, tudi naš reprezentant, ofenzivni zvezdni nogometaš, včasih malce bolj v napadu, včasih poskuša malce bolj kreirati v zvezdni liniji. Miha Zajc je to, Miha, pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Pozdravljen v oddaji pod prečko. Hvala. Zdaj prvo vprašanje, ste že slišali kdaj za to oddajo? Ja, slišal, sem že tudi parkrat gledal, tako da jaz mislim, da je dobrodošlo to na slovenskem prostoru, da imamo končno, bom rekel, eno tako nogometno oddajeno, da sledi, bom rekel, neki aktualni tematiki slovenski ligi in bom rekel tudi reprezentanci in mlajšim reprezentancem, tako da jaz sem zelo vesel. In to veseli seveda tudi nas. Da je Miha, sva tule v Dohi, v Katarju, nekakšen pripravljalni tabor za vse, kar sledi junija, ko bo šlo dejansko za Slovenijo zares. Kako se najprej vi zdaj počutite tule v Dohi? Pričakovali smo res zelo, zelo vroče vreme. Danes in včeraj tudi kar močno piha. Ma ja, jaz sem zadovoljen, da smo prišli sem. Mislim, da bom rekel neka dobrodošla sprememba, da nismo skozi, bom rekel, v Sloveniji. Vreme imamo super, mogoče je malo vroče, kdaj malo piha, ampak jaz sem pričakoval, bom rekel, da bo bolj vroče. Tako da za mene to je neka prijetna sprememba. Pogoji so, tako kot vidimo, lahko super. Tudi, bom rekel, tekma na stadionu, na katerem smo igrali, je bil pač vrhunski. Tako da jaz to dobro počutim. Jaz verjamem, da se vsi dobro počutijo in da je to nek, bom rekel, dobro okolje za napredovanje. Miha, včeraj Education City Stadium, danes University Qatar Stadium. Se tudi vi počutite, kot da ste na kakšni izmenjavi, študentski izmenjavi ali kaj podobnega? To smo se namreč šalili v teh dneh. Ja, mislim, kar bom rekel, te imena stadion so kar malo, bom rekel, nenavadna, tako da se treba provaditi. Tudi jaz, ko sem prišel, ko sem prašil, v bistvu, kje igramo, se mi je zdelo malo tako malo čudno. Ampak pol, ko priješ na te komplekse, bom rekel, malo pozabiš na ta imena, bom rekel, iz vidika organiziranosti in nekih igrišč. Tako da jaz mislim, da tukaj je vrhunsko poskrbljeno in smo vsi zadovoljni. Sam rad v teh dneh si privoščim malce več humusa kot v Ljubljani, ne? Tudi te njihove kruhke, zavitke. Kaj vi najraje posežite po čemu? Verjamem, da morate tudi malce paziti konec koncev. Ja, nimamo te sreče, da imamo prav neko, bom rekel, katarsko kulinariko, ampak imamo pač te standardne stvari, ki jih pač je profesionalni športniki, tako da nismo še okusili, bom rekel, tega pravega Katarja, ampak dobro se počutimo. Mislim, hotel je na nivoju, tako ko more biti in smo zadovoljni. Dobro, skoraj teden ni tukaj. Včeraj je prva tekma, se pravi z reprezentanco Hrvaške. Vemo, kako je bilo v kvalifikacijah, zmaga Slovenije doma in pa tisti res močan hud poraz na gostovanju. Kako ste, bom rekel, tudi zadovoljni z včerajšnjo tekmo? Generalno gledano z rezultatom, bom rekel, moram biti zadovoljni, ker konc koncu je to nek pozitiven rezultat. Zdaj, bom rekel, glede igre, jaz mislim, da moramo biti kritični do nas, mislim, da nekatere stvari so bile dobre, še posebej zato, ker, bom rekel, smo prvič poskušali igrati tudi te, bom rekel, neki spremenjeni postavi v bistvu sistemu, ampak nekatere stvari so bile pa tudi, bom rekel, malo slabše in na teh stvarih moramo pač delati. Sigurno, ko imamo žogo, moramo si, bom rekel, biti malo več ideje, malo bolj kreativni, tako da te stvari je treba, bom rekel, popraviti in izdvigniti glavo iti naprej. Dobro, dava zdaj v ta sistem s tremi branilci, prvič Slovenija po res dolgih letih v vaši karieri zagotovo prvič, upam si trditi. Kakšni so tu principi? Kaj želi selektor? Kaj se tu uigrava? Kje se želi potem priti do prednosti s tremi branilci, dvema bočnjima, ki naj bi prihajala zelo visoko, tudi v pomoč potem vam v napadu? Mislim, za mene ta sistem ni nov, zato ker sem igral že, bom rekel, v klubih, tudi na začetku letošnje sezone, pa bom rekel, lansko celotno v Genovi, ker sem igral, smo igrali s tremi branilci in potem tako naprej, tako da za me to ni nek nov sistem, sigurno za nekatere igralce je, pa mogoče za slovensko reprezentanco, ampak ja, mislim,
mislim, da vsak sistem ima neke prednosti in slabosti. Mogoče v tem sistemu mogoče malo boljše kontroliraš, bom rekel, v obrambnih nalogah, bom rekel, zadnjo linijo in tako naprej. Poskušaš mogoče preko bočnih igralcev vključiti visoko gor, tako da vsak sistem ima neke prednosti in slabosti, tudi, bom rekel, glede na specifike igralcev, ki jih imamo, se potem moraš prilagoditi, ampak ne glede na to, mislim, da mora ostati neka neka rdeča nič ozmeri ista, no, kaj si želimo v igri in potem glede na sistem pač moče malo spreminja samo variante, ampak bom rekel, v bistvu je, ne glede na kjer sistem igraš, bom rekel, podobno slik. Bilo je morda malce turbulentno obdobje takoj po kvalifikacijah, ko se ni točno vedelo, ali bo selektor dejansko ostal ali ne. Kako ste igralci to sprejemali? Vidimo pa, da to jedro, celo širše jedro, ostaja praktično nespremenjeno. Sprememba v trenerskem štabu je Boštjan Cesar, ki je zdaj priključen in vidimo zelo aktiven na teh treningih. Tudi on skuša malce zaviti, vse skupaj podkuriti, vidimo na treningih. Ma ja, mislim, se s tem, bom rekel, igralci ne preveč, bom rekel, ukvarjajo. Mislim, da so zato drugi ljudje, da postavljajo selektorje in ostal, bom rekel, strokovni štab. Mi smo tukaj, da igramo in da s komerkoli pač delamo, damo svoj maksimum in probamo napredovati. Ampak predvidevam, da Boštjan Cesar daje to neko izkušnjo, ne dolgo nazaj, sigurno. V končni fazi še del vaše ekipe znotraj. Ne, sigurno pozna, bom rekel, in igralski kader in ekipo, kako je sestavljena, pozna posameznike, tako da mogoče tudi nekega drugega zornega kota lahko pomaga. Vemo, da je, bom rekel, Boštjan legenda, bom rekel, slovenskega nogometa, največ nastopil za reprezentanco, veliko izkušen, tako da se lahko vsi, bom rekel, veliko naučimo od njega. Tako da, sigurno neke pozitivne spremembe, ampak ne glede na to, igralci smo na igrišču, moramo pokazati, bom rekel, tisto, kar znamo. Dobro, zdaj greva že malce tudi na to klubsko področje. Pa začnem takole. Slovenija, Italija, Turčija, kaj izberete za življenje, če ne bi bili profesionalni nogometaš? Slovenija. Dobro. Zagotovo. Kulinarika, hrana? Ma bom rekel, vsaka država ima svojo specifiko, v vsaki državi so neke stvari, ki so res vrhunske in jih tam delajo dobre, tako da za kulinarko bi se težko odločil, ne vem, v Turčiji izjemne, bom rekel, baklave pa neke sladice, v Italiji, kot vemo, vsi testenine, tu dobra vina, v Sloveniji pa nek smiks vsega in to je, bom rekel, in zaradi tega za mene Slovenija, bom rekel, dom in bom rekel, tudi se zelo dobro počutim, istočnica blizu vsega, tako da sem mogoče včasih premalo zavedeno, kaj imamo in bi mogli to bolj ceniti. Ampak se pa dobro počutite v Turčiji, ker igrate za Fenerbahče zdaj že kar nekaj časa, letošnja sezona je izvrstna praktično za vas. Ja, sigurno, dobro se počutim. Bom rekel, imel sem malo težje obdobja, pa zdaj bom rekel, boljše obdobje v Fenerbahču, velik klub, treba se prilagoditi, treba se navaditi njihove mentalitete, kulture tudi v državi. Vsega skupaj, trenutno se dobro počutim, igramo, rekel sem v dobri formi, tudi z ekipo, rekel, kažemo dobre predstave, sicer nismo tam, kjer si želimo, ker Fenerbahče je v bistvu samo en cilj, biti prvak in se ostalo je, bom rekel, slabo. Ampak letos bo težko. Letos bo težko, mislim, da je prvo mesto oddano, ampak ok, borimo se za drugo mesto, da bo vsaj neka tolažba, da se uvrstimo mogoče v kvalifikaciji za Ligo prvaku, ampak tako, kot sem povedal, v Fenerju štejo samo zmage, tako da navijači in vsi pričakujejo samo to. To je večja zvezda kluba, ja, ekip. Mesto Tozil, 100%. Kako je spremeti z njim vse skupaj? Ma, jaz imam zelo pozitivne, bom rekel, odnose in izkušnje z njim in kot soigralec, bom rekel, lahko povem same dobre stvari, bom rekel, zelo pomaga lahko ekipi z njimi izkušnjami, je igralska, bom rekel, prevzame pritisk nase in ga potem drugi sigurno manj čutijo, je, bom rekel, nek superstar v pravem pomenu besede, tako bom rekel, Turčik, kot bom rekel, tudi v svetovnem nogometu igral za Real Madrid, nosil številko 10, mislim, da on ve, kaj to pomeni in če si okoli njega, mislim, da se lahko nauči samo takih stvari. Dobro, zdaj Turčija je ena zgodba, klubska zgodba, reprezentančne tekme pa bodo tiste glavne v juniju. Veliko krat smo rekli, Slovenija nima tako široke baze, da lahko menja 5-6 igralcev iz tekme v tekmo. Junija pa nas čakajo ne samo 3 tekme v dobrem tednu dni, 4 tekme. Miha, kako bo vse skupaj izgledalo? Ja, sigurno bom rekel, je to neka, bom rekel, posebna zgodba. Mislim, da prvič, da se bo zgodilo, da bomo imeli v 4 tekme reprezentančni pauzi, tako bom rekel, hitro skupaj. Tako da mislim, da to iz fizične velika zelo, zelo zahtevno, sigurno. Tako, ko ste povedali, nimamo mi neke baze, ki imajo verjetno
ostale reprezentance, ampak glede na to, jaz mislim, da imamo igralce, predvsem igralce, ki lahko igrajo vsake, bom rekel, dva dni. Jaz mislim, da smo sposobni igrati, saj igramo na takem nivoju tudi v klubu. Jaz sem letos igral Ligo Evropa, potem igraš domače prvenstvo, tako da zame to ni nič novega in mislim, da v nekem svetovnem merilu igralci to pač delajo in igrajo. Ne smeš preveč razmišljati o temu, tako da jaz si želim, da bomo dobro pripravljeni prišli tudi na koncu akcije, da bo čim manj poškodb in da bomo potem, bom rekel, pokazali dobre predstave. Ampak greste pa z mentaliteto winnerjev, zmagovalcev, bojevnikov pozitivno v tale cikl, ki prihaja? Ma sigurno, jaz mislim, se nijemo koga bat. Verjetno po nekem rangu smo najniže rangirana država v tem naši skupini. Zato so pač vsi favoriti. Jaz mislim, da mi iskreno nimamo kaj izgubiti, lahko se sam pokažemo v dobri luči in da imamo kakovost, da igramo tudi take tekme. Jaz bi še želel moče še več neke ambicioznosti iz vidika rezultata, da res pokažemo, bom rekel, da lahko igramo tudi nek tekmovalni nogomet v smislu, da lahko zmagujemo tekme in jaz sem pozitiven in bom rekel, si želim dobrih predstav. Dobro, radi prihajate v Slovenijo na reprezentančne zbore. Tudi sicer spremljate slovensko prvoligaško druščino, redno, kako redno? Ma ja, kar se da redno. Jaz mislim, jaz cenim na slovenski nogomet in mislim, da bi ga mogli vsi, ki smo zrasli z njim. In meni je veliko dal, tako iz trenerskega vidika, da kako so mi treneri pomagali, tudi iz igralskega, z izkušnjami, ki sem jih nabral v prvi slovenski ligi. Jaz mislim, da slovenske lige ni za podcenjevati. Seveda, pride neki usponi paci, mogoče neka obdobja, kjer si ne želimo, si ne vsi bi želeli, da smo tukaj, kjer smo, ampak ne glede na to, jaz mislim, da se moramo fokusirati na stvari, ki so pozitivne, še zmeri vsako leto prihajajo igralci ven iz slovenske lige in ja, spremljam. Se vam kaj zdi, kdo bo letos prvak? Ravno v teh dneh je Olimpija dobila tudi novega trenerja, igrali ste za Olimpijo v nekem drugem obdobju, Robert Prosenečki prihaja, kaj se mi zdi, lahko Olimpija tule premeša boj, je Maribor vendarle v veliki prednosti? Ma ne, jaz ne bi rekel, da je dobena ekipa neki preveliki prednosti. Ok, mogoče točkovno je neka razlika, ampak ostale, jaz mislim, da so vse ekipe približno enake. Jaz sem sve navijan za Olimpijo, jaz mislim, da to je dobrodošla sprememba, da je prišel gospod Prosenečki na klop. Igral sem, bom rekel, proti njegovim ekipam v Turčiji, tako da vem približno, kaj pričakovati. Jaz mislim, da to je dobra sprememba in da bo Olimpija napredovala. Želim se, da bi bili prvaki, bomo pa videli, kaj bo na koncu. Dobro. Sva na koncu, čaka vaša tekma s Katarjem. Mi smo si ogledali obračun z Bolgarijo, dva izjemno hitra napadalca imajo. Pozabil sem sicer zajele priimke, številka 19 in pa 11, mislim, da je zelo podoben Salaju, tako da ga boste težko zgrešili. Ste malce pogledali, kako izgleda Katar že? Ma, nekaj smo dobili neke prve informacije. Danes bom rekel, danes in jutri nas čaka še dva pač dneva, da se še boljše pripravimo, da bomo pogledali analize. Jaz mislim, da nas čaka še ena zahtevna tekma. Dan danes nasprotniki, bom rekel, vsak zna igrati, vsak ima neko kvaliteto, tako da se veselim tekme in upam na nek pozitiven rezultat in predvsem pa dobro igro. Dobro, tekma ob 19.30 po slovenskem času v torek, torej jutri. Miha, Podprečko pozdrav, poznate? Podprečko, takole. Podprečko. Evo, Podprečko. Hvala za gostovanje, daj Podprečko. Vam. Pa še kakšnega zabitev, okay. Podprečko tudi za slovensko reprezentanco. Podprečko, Miha Zajc. Zdaj pa za popestritev naše oddaje Podprečko v naši družbi še tiskovni predstavnik Nogometne zveze Slovenije, Matjaž Krajnik. Matjaž, povejte nam, fantje v ozadju vidimo pridno trenirajo. Kaj pa vi ostali, ki spremljate slovensko reprezentanco na takšen in drugačen način, koliko dela imate v tem času, kaj vse morate opraviti? Glede na to, da gre za kar veliko ekipo, konec koncev, je dela kar precej z organizacijo vseh stvari, predvsem sekretar reprezentanco. Tanc Vrušivrašič je tukaj opravil ogromno dela z vsemi prevozi, z vsemi aranžmaji oziroma z igrišči in tako naprej. Mi pa seveda tudi pripravljamo vsebine za vas, za medije, za vse, kar je pri tem zraven. Kako pa so reprezentanti zadovoljni z namestitvijo, z vsem tem, kar spada zraven, kar se logistike tiče? To je nekaj, o čemer ponavadi ne govorimo veliko, pa je seveda lepo tudi slišati, kako je na tem področju.
Mi smo v bistvu tukaj kot neka predhodnica za svetovno prvenstvo. Tudi ta turnirček je neka predhodnica na nas, se bom rekel, tudi organizatorji malo učijo. Mi imamo nekako enak aranžma, kot ga bodo imeli na svetovnem prvenstvu v Brazilci. Torej isti hotel, isti trening kamp. Tako da sicer nekaj pri samih prevozih je še mogoče malo možnosti za nadgradnjo pri domačinih, ampak drugače je vse na zelo visokem nivoju. Domačini so prijazni, ustrežljivi, nič jim ni težko konec koncev, ampak se pravim, ja, kakšna malenkost je še tu pa tam, ampak mislim, da bodo do prvenstva to uredili. Slovenija je odigrala neodločeno podprvakinjo, svetovno podprvakinjo vzdušje v reprezentanci je temu primerno. Ponavadi takrat nastanejo tudi kakšni drugačni promocijski filmčki, kakšne fotografije. Je kaj takšnega posebnega, kar bomo lahko v teh dneh videli tudi na portalu, bom rekel, Nogometne zveze Slovenije? Ne, v bistvu je tako. Dejstvo je, da vzdušje v reprezentanci je tako vedno dobro. Fantje so res povezani med sabo. Morda še čakajo na tisto malo sreče še na igrišču, ampak sicer pa gre za dobro klapo. Nekaj stvari smo sicer posneli, bomo videli, kako bo. Zaželili smo tudi fantom iz U17 reprezentance srečo pred tekmo, ampak to smo pač poslali njim pa in dekletom U17. Nažalost so fantje včeraj U17 samo remizirali, ampak ja. Še vedno so napravili. Absolutno in verjamemo, da jim bo uspelo. To smo seveda slišali tudi z ust direktorja reprezentanc Mirana Pavlina. Morda še beseda dve o tem, kako se zdaj fantje pripravljajo na Katar. Ne mislim samo, kar se treningov tiče, ampak kaj jih še čaka v teh dneh, kaj boste počeli, da bodo vendarle tudi v času, ko ni treninga, malce sprostili glave. Danes bodo imeli popoldan, se bo imeli malo prosto, da se malo sprostijo. Potem pa se takoj že nadaljuje jutri uradni trening. V bistvu je ta trening danes, ta regeneracijski trening danes edini trening poleg uradnega pred Katarjem. Jutri pa še potem tiste medijske aktivnosti, novinarska konferenca in tako naprej. Zelo nas zanima, Matjaž, koliko se tuji mediji zanimajo za Slovenijo. Ne glede na to, da Slovenija ne bo igrala na svetovnem prvenstvu, smo videli, da kar precejšnje zanimanje obstaja tudi tujih medijev. Ja, obstaja tudi neko zanimanje tujih medijev, ok, ko igraš tekmo s Hrvaško, tudi hrvaških medijev seveda, pa nekaj arabskih medijev tle iz Katarja, pa soseske konec koncev. Smo imeli nekaj določene aktivnosti na štadionu, drugače pa to. Kdo je tisti, za katerega vlada največje zanimanje? Za Jana Oblaka in selektorja seveda. Matjaž, hvala lepa za vse in seveda veliko sreče tudi na drugi tekmi s Katarjem. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa smo v slačilnici, kjer se slovenska reprezentanca seveda pripravlja za prihod na prizorišče, na samo igrišče. Tule zdaj vidite, kako prostrano je vse skupaj. Tu je seveda ekran, na katerem svoje zadnje napotke svojim fantom poda naš selektor Matjaž Kek. Tudi vse ostalo, kar vodi pravzaprav do izhoda iz teh slačilnic, ki imajo seveda tudi svoje posebne masažne sobe in vse ostalo za osvežitev in pripravo, kar spada zraven. Tu je glavni izhod iz te zares prostrane slačilnice in tu bomo zdaj videli najlepši znak. To je garderoba slovenske reprezentance in potem hitro nadaljujemo po tem hodniku. Tu na desni strani boste zdaj že videli, tu so mesta, kjer novinarski kolegi vzamejo izjave po koncu tekme. Tu se je Miha Penko seveda po koncu prvega srečanja s Hrvaško tudi pogovarjal s slovenskim selektorjem Matjažem Kekom in junakom srečanja, seveda strelcem Jako Biolom. Potem pa tu že ta krasen pogled, znova sončno vreme, prekrasni pogoji za igro. Da ne govorim seveda o travnati površini, ki je zares fantastična in potem tole prizorišče, izjemen stadion Education Stadium, Education City Stadium Al Rayyan stadion, ki sprejme 45 tisoč gledalcev. Po koncu svetovnega prvenstva bodo mesta malce reducirali. Sprejel naj bi približno med 20 in 25 tisoč gledalci. Skupna vrednost investicije je znašala 620 milijonov evrov.
za nekakšen diamant v puščavi gre, tako so si zamislili tukajšnji konstruktori. Skratka, izjemen objekt. Mimo grede, na tem objektu je pred dobrim letom Bayern postal klubski svetovni prvak. Zdaj pa se bomo predstavili še malce na tole osrednje mesto komentatorsko oziroma kjer reporteri po koncu srečanja z junaki vzamejo izjave oziroma se z njimi pogovorijo. In ključen moment tega videa, kolegom bomo odstranili in postavili našega. Se vidimo na Sport klubu. Evo, to je to za današnjo oddajo, nekoliko drugačna, z terena, z Katarja, kjer je slovenska nogometna reprezentanca. Miran Pavlin je bil z nami, pa Miha Zajc. Pripravili smo intervju seveda z Matjažem Kekom, tudi Matjaža Kranjika ste slišali iz Nogometne zveze Slovenije, pogojih tule v Katarju, ampak ni še konec, ne, kar se tiče katarske dogodivščine. Jutri nas čaka še en prenos obračun med Slovenijo in domačo reprezentanco Katarja. Ob 19.30 se bo začela tekma, naš program že pol ure prej, jasno tudi z vklopi ob igrišču. Ja, ampak zelo veliko smo delali, zato oddajo moramo reči, da nam nismo imela minute prosto. Plaže nismo videli niti enkrat, kakšen safari, nič. Tukaj smo od jutra do večera za vas, zato da smo pripravili to, kar ste v zadnjih minutah tudi videli. Ampak ja, jutri ob 19.30, prihodnji teden pa kot običajno znova dobrodošli v najni družbi, v družbi oddaje Pod prečko. A si fertik? Daj gremo, zdaj dosti. A kon zdaj vsega. Daj, a gremo zdaj vode. Tim, ej! Tim! Ben, gremo na safari, Pod prečko, prid.